Petra sem spoznal v prvem razredu, učil sem ga 4 leta. Razrednik je moja dobra kolegica Vinger Lenka. Kot dijak je bil pač eden mnogih. Kmalo pa sem spoznal, da se aktivno ukvarja s plavanjem in bil sem zelo zadovoljen, ko sem slišal, da je vedno boljši in uspešnejši. Glede na njegove športne uspehe sem jih sledil kar sproti, večkrat me tudi pisal z nekaterih tekmovanj svetovnih in tako naprej. Bil sem zelo zadovoljen, ker vem, koliko truda je potrebno vložiti v posamezni športni uspeh, da je bil toliko krat svetovni prvak in rekorder v svoji disciplini. Dejstvo je, da je bil prijazen, bil je v redu dijak. Vsega pa spomnim z maturantskega, ko je že izstopal s svojo postavo, končno plavalci vemo, kakšne postave imajo in Peter je precej postaven dečko. Ko smo ga hoteli tunkati, je razmetil vse po vrst. Tako da lahko rečem, da sem vesel in zadovoljen, da ga bom spet srečal in mu stisnil roko.